Ok, evo, smo že začeli. Ok, super. Pozdravljeni, kako ste? Ste v redu? Ste? Poletno. Dobro, super smo. Evo. In Simon se nam je ravno kar pridružil. Hello. Čau. Živo. Če se ne motim, smo imeli v bistvu zadnji podcast približno mesec pa pol nazaj, ne? Drži? Ali je že skoraj 2 meseca. V teh času se je v bistvu ogromno nekih novosti zgodil, od tega, da vemo, da Claude pa Fable je vmes, ko smo mi snemali, je bil na voljo, pa je izginil, pa se je nazaj pojavil. Vmes je da OpenAI, kar nekaj posodobitev, Terra, Luno, nove faze se v bistvu dogajajo z OpenClawom. V glavnem ogromno nekih novosti, sprememb se dogaja, bitke glede tokenov oziroma pač same tehnologije. Pa me mogoče zanima, da zdaj ne delamo mi na nek način liste celotnih releasev, pa ne komentiramo vsake posebej, pa kritično vrednotno tega. Me zanima, a bi kdo mogoče povedal, a smo v zadnjih tednih prestopili mejo med AI-om, ki nam pomaga razmišljati, ali ki prevzema neko pobudo, ali kaj se v bistvu v sklopu tega dogaja, pa tudi glede z vidika regulacije. Zdaj so v bistvu 3 vprašanja, ne? Ker vemo, da AI Act pa transparentnost tišči v eno stran, po drugi strani agenti avtonomno delajo, malo bežijo iz sandboxov, čeprav to bomo posebej odprli debato. Boris, začnemo s tabo lahko. Ja, mislim, kar se tiče tega orodja za razmišljanje, jaz mislim, da vsaj za me je bil mogoče tak najbolj zanimiv trend, ki sem ga zdaj zadnje mesece spremljal, v bistvu, kakšne dosežke zdaj umetna inteligenca na področju znanosti začenja dosegati. Zaenkrat najbolj odmevno na področju matematike, kar seveda ni presenetljivo, pač ker na nek način bolj kot je veda abstraktna, bliže je v bistvu tem modelom, ki tudi sami v bistvu na nek način eksistirajo v enem dosti abstraktnem prostoru, ne. Tako da jaz mislim, da se bo to začelo tudi počasi na druge veje znanosti aplicirati, tako da pričakujem, da bomo tako opazno hitrejši napredek dosegali, no, tudi v drugih vedah, ampak v matematiki je pa trenutno posebej izrazito in bom rekel praktično za skoraj na dnevni bazi, zdaj prihajajo neki rezultati, ki jih naredijo LLM-ji, pa so taki odmevni, ne gre za to, da bi neko obskurno stvar naredili. Ok, pa v sklopu tega misliš, da se ta zadeva zdaj, če samo na poslovni del mogoče pač preslikamo, a je to tudi razlog, glede na matematiko, algoritme, pa ta del, kjer se v bistvu odvija, a je to tudi razlog, da je, saj na nekem forumu ali v eni skupini sem zasledil, da ogromen developerjev jamra, da je povpraševanje po nekih IT rešitvah začelo padati, a to še kdo zaznava? Je to mogoče zaradi tega, ker se LLM-ji tudi na ta del toliko močno prebijajo? Mislim, tle sta tako dva odgovora, ne. Zdaj, prvo, zakaj se mogoče to zdaj dogaja v matematiki, pa kako se prevede na poslovni svet, ne. Pač te modeli, ta najbolj sodobni, so zelo usmerjeni k iskanju poti do rešitve, ne. In zdaj, če mi uspemo dovolj dobro zastaviti nek problem, oziroma dobro opredeliti, kaj pomeni, da je ta problem rešen, kakšna mora izgledati rešitev, potem pač te modeli toliko časa meljejo, dokler se ne prebijajo do te rešitve. In zdaj v matematiki so recimo neki te teoremi dobro zastavljeni, pa tudi načeloma se da dobro preveriti, kdaj so rešeni. Ampak jaz mislim, da tudi v poslovnem okolju boljš, ko se bomo naučili definirati, kaj je tisto, kar želimo, ne, več se bo dalo s temi modeli narediti. Zdaj, kar se tiče pa splošnega povpraševanja, pa mislim, da je pač trg na nek način fragmentiran. Po moje definitivno mislim, da je upadec, po, bom rekel, relativno rutinskemu IT delu, zato ker pač ekipe počasi vedno bolj spoznavajo, da lahko veliko teh stvari interno sami naredijo, Zdaj, na drugi strani pa se mi zdi, da je pa vseeno, ta trenutek vsaj so ljudje, ki imajo globoko tehnično znanje, vseeno pa so odprti za uporabo AI, imajo neko prednost tukaj, ne. In pač po tej strani mogoče za njih povpraševanje raste, ne. Ampak ja, bi rekel, da verjetno z zornega kota
enega, recimo junior developerja, je trenutno trg precej slabši, kot je bil pred leti. Ne. Tak je moj vtis vsaj. No. A si rekel junior? Ja, mislim junior oziroma recimo temu nekdo, ki mogoče je bil vajen takega malo bolj rutinskega ustaljenega dela, ne, torej ne, da je bil zdaj znotraj neke svoje niše res ful globok ekspert. Te delo se zmanjšuje in po moje tudi na drugih področjih. Tako da ja, mislim siguren, da bo za marsikoga bo to lahko velik izziv. Pa v sklopu tega, mogoče Klemen pa Andrej, vidva, glede na to, da zelo dobro delate, zelo dobro rastete, ste ful uspešni, kako vi gledate v bistvu na ta del? To smo sicer že večkrat odpirali, tudi na zadnje, na podoben način debate. Juniori, AI, ta del. Ja, jaz ne vem, če sem na remotu to že komuniciral, ampak ja, jaz mislim, da imajo juniori eno prednost v tem svetu. Ta narativa, da zdaj juniori ne bojo mogli dobiti delovnih mest, da bi začeli svojo kariero. Jaz mislim, da v praksi vidim glih obratno. Da šele zdaj z AI orodji lahko doprinesejo dodano vrednost tudi brez znanja, prej pa niso mogli. Jaz mislim, da je to ful dobro za ljudi, ki so AI native, lahko celo rečemo, juniori. Ker včasih ti si mogel njega nadzorovati, gledati kodo, nekdo je mogel ga precej dobro voditi, pa še takrat nisi dobil dodane vrednosti, v bistvu si imel bolj strošek s tem. Ampak si rekel, mogoče, ker ima potencijala, v prihodnosti bo on začel dodajati vrednost nazaj. In to je samo pač neko obdobje na začetku za tega juniorja, da začne kariero. In jaz mislim, da je bila to bolečina za to podjetje, nekaj časa ali pa investicija. No, zdaj pa te juniorje dejansko z nekim manjšim vodenjem, ful dodane vrednosti lahko prinesejo. Zato, ker ima zraven tega sidekicka, Fabla, ki piše dosti dobro kodo, za določene use case. In jaz mislim, da je to res zlata era za juniorje, ki so z AI-jem prijatelji skupaj. Andrej, še tvoj komentar? Jaz tukaj se strinjam s Klemenom, mi imamo enega prav, kako bi rekel, poster boja v firmi, ki je vse bolj v bistvu pomemben in vedno več dodane vrednosti daje zaradi teh razlogov, ki je Klemen opisal. Se pravi, on je na začetku bil res začetnik, ampak ta ambicija pa želja po nekem razvoju in zraven AI je pa to zdaj ful dobra kombinacija. In po moje tisti mladi, ki zdaj so tako malo nočem reči prestrašeni, ampak tako negotovi, mislim, da lahko to revolucijo, ki se dogaja ful v svoj prid, obrnejo. Tako da tukaj bi jaz dal tako encouragement oziroma spodbudo mladima, da ne to tehnologijo res vidijo kot priložnost, ne kot nevarnost. Mogoče. Ja, kar ve. Če agent ali pa AI napiše boljšo kodo, tako kot večina ljudi, ali pa juniorjev, kaj pa neka nova naloga programerjev? Razumeti, kaj narediti sploh. Se to je pač, ni to zdaj mogoče naloga enega človeka, ampak še bolj mora po moje neka ekipa imeti poglobljeno razumevanje, kaj oni sploh delajo, kakšen oni sploh problem rešujejo, kaj neka koda, ki jo ti dodaš, ali pa kaj
je nekaj, kar hočeš ti narediti, da je z neko kodo, kaj bo to počela. Ne? In po moje se res premikamo v neko ero, ki ne bo več človek pisal kode sploh, oziroma jo bo LLM pisal toliko boljš, da boš ti potem, da bo tvoja dodana vrednost v tem, da boš razumel, kje pa kako to kodo aplicirati, oziroma kaj bo ta koda sploh počela, kaj bo v končni fazi sploh reševala. In to bo ful spremenil. Pokazalo se bo, katere firme dobro razumejo, ker product managerji v bistvu dobro razumejo področje, v katerem delujejo, in to zdaj v bistvu že ustvarja neko novo dinamiko v razvojnih ekipah. Lahko, mogoče sam še jaz nekaj tukaj dodam. Ja, se mi zdi, da to sem ful zadnje čase razmišljal o tem, da res prihajamo v ero, kjer je možno več stvari narediti. Več featurejev, in bolj enostavno, z manj resursi si lahko ful produktiven navidezno. In v tej eri bo ful bolj pomembno temu, kar rečeš ne. Ker vidim naše konkurente in feature je ful enostavno zdaj delati, celo spomniti se jih je enostavno, zato ker samo z LLM-om brainstormaš in rečeš, to je moj produkt, kaj lahko še dodam? In on ti da 20 idej in pa rečeš, da je teh 5 implementeri in v 2 urah imaš lahko to gora. In se mi zdi, da ta taste, tem smo že govorili, je v tej eri zdaj vidim vedno bolj pomemben. Kdo bo sposoben reči pravim stvarem ne, pa večjim stvarem ne, in imeti res ozko fokusirano produktno ravnanje. Ker folk meče stvari, meče se produkti ven, aplikacije se mečejo na App Store. Mislim, da smo zadnjič to tudi rekli, da se vsako uro 20,000, ne spomnim se zdaj številke, ampak to je res svet, kjer ni več problem narediti stvari. Je pa svet, kjer je problem definirati, kaj boš sploh naredil, pa kaj ne boš naredil. In še en komentar na ta post, ki sem ga jaz tudi videl v slovenskih developerjih. Nek anonimen človek je v bistvu rekel, da ne vidi več povpraševanja in kaj se zdaj dogaja. In jaz lahko na svojih primerih povem, da začel sem kariero v agenciji in mi smo imeli naročnike, kjer so naročili neko predstavitveno spletno stran in smo mi zaračunali 10,000 evrov, takrat se je začelo. Lahko so bile tudi 20-30,000 evrov so stale te strani. Okoli 2 meseca do 3 mesece smo rabili, da smo to naredili, čez vse procese. In jaz sem zdaj v zadnjih 2 tednih, sem se spomnil eno popoldne, svoj personal page bi mogel updatati, ker ga imam na Squarespaceu že 10 let. Podcast page moram updatati, ker ga imam na Squarespaceu že 7 let, odkar je ta podcast sploh živi. In sem rabil 10 minut, da sem naredil boljšo stvar, bolj customizirano, kot sem imel na Squarespaceu. Zdaj lahko si grejo pogledati ta 2 pagea. Ni to zdaj ne vem kaj, ampak vse te integracije iz YouTube API-ja, RSS feed, jaz v bistvu nobene vrstice kode nisem sploh videl. In jaz sem to sam naredil s Fablom. In valjda, če ti ponuja storitev, kot je predstavitvena spletna stran ali pa take bolj enostavne stvari, valjda začne to zajedati ta revolucija noter. In mi tudi interno imamo ful nekih SaaS produktov, ki plačujemo tudi po $500,000 na leto. In glih danes smo se z Andrejem pogovarjali, pa da gremo z Vibe Codatu. Mislim, to je nek interfejs, ki so ga oni 10 let buildali. Ja, bilo je kompleksno narediti, ampak danes lahko ti to sam narediš za svoj use case. In že par teh SaaS-ov smo mi odstranili. Zdaj sem govoril o Intercomu, ki smo plačevali 10,000 evrov na mesec za njihov AI chatbot, pa smo ga sami zvezali. Pa je to čisto enostavna stvar. Pa je zdaj strošek, mislim, da je 50 evrov na dan.
Tako da, ja, to sem hotel sam. Spreminjajo se stvari, ja, in ljudje, ki ne razumejo teh sprememb, bojo šokirani, ja, oziroma so že. Klemen, samo na tole bi se navezal, no, ker se mi zdi tak pomemben point, ker zdaj ful je te debate v tem, da je SaaS pač na nek način pogorel. In mislim, jaz se pridružujem temu mnenju v smislu SaaS, tako kot smo ga poznali recimo 5 let nazaj, mislim, da je res tako precej gotov. Ampak recimo, sem pa jaz tudi tako videl, zdaj smo v svetu, ker če si vzameš čas, pa recimo temu attention, pozornost, pa si pripravljen neko količino tokenov vložiti, narediš lahko karkoli. Sam to ne pomeni, da boš hotel vedno narediti karkoli. Zato, ker imaš omejeno pozornost, lahko imaš omejene tokene, in če lahko kupaš nekaj za dovolj nizko ceno, pa dobiš to takoj, brez da bi rabil kuriti svoje resurse, se to še vedno splača. Samo pač prevrednotenje cen se mora zgoditi. In jaz sem tudi razmišljal, da to v bistvu odpira možnost potem majčkeno kasneje, da bomo lahko dejansko tudi agentom stvari prodajali, ker konec koncev tudi agent ne bo hotel, vedel bo, da lahko to naredi, ampak vedel bo pa, da bo tudi mogel skuriti toliko in toliko tokenov, da to naredi, in pač ne bo tega hotel. Rajš bo plačal, ne vem, $1, pa bo nekaj dobil takoj in bo vedno to pripravljen plačati. Tako da, po moje, je treba začeti mogoče v povezavi s SaaS-om razmišljati, kaj so tiste storitve, za katere bi bil agent pripravljen plačati. Čeprav bi lahko teoretično to sam naredil, ampak bi bil pripravljen plačati zato, ker hoče to imeti takoj. Ful dobro, Boris. Ja. Nisem sploh tako razmišljal, ampak glik zdaj, ko sem delal ta svoj page, pa sem mu rekel, jaz hočem, da se epizoda avtomatsko pojavi, in je on rekel, ja, YouTube API, Zdaj lahko bi on delal nek svoj scraper, in bi ga lahko naredil, ampak je videl, da najde rešitev, ki je že narejena. Sicer to ni dober primer, ker je to zastonj, ampak lahko bi pa on rekel, imam tukaj rešitev, ki je narejena, ful je dobra, pa €5 stane na mesec. Pa bi jaz rekel, potrjujem, in on bi to sam zintegriral. Tako da ful dober point je. Samo veš, ne bo pa €500 na mesec, tako kot včasih. To je pa minila. Ja, pa, a veš, mi govorimo zdaj o SaaS-ih, ki so €50 na mesec, €100 na mesec. In folk bo z vibe kodu pa zamenjal. To pa mogoče en mesec boš porabil, si boš vzel cajt, da to zamenjaš. Simon ima še eno repliko. Jaz bi malo provociral, ampak tem sem zadnjič razmišljal, da je pravzaprav tako, ko pogledaš malo z distance ali pa kot končni uporabnik ali karkoli, je impact AI-ja divje razočaranje. Ker ja, sej pač mi kot nekaj, ko gradimo, pa tako naprej, pa mašiling, ja, je to pa uno, pa se dam. Pa če pogledam pa stvari, ki jih uporabljam, pa stvari, ki jih kupujem, pa niti ena stvar ni postala boljša. V software je pač tako, ki ga daily uporabljam, je boljši, kot je bil par let nazaj. Google je obupno slabši, vse pač brejka, nič ni cenejše, nič ni boljše. Tudi če pogledaš earninge tistih firm, ki imajo to javno, niti ni, da bi recimo se grozno veliko stroškov otresli. Pač enostavno se nikjer zares ne pozna tako, pač vsaj globalno. Ja, sej so, ne vem, svetle izjeme, Astra je super, pa pač ni da, kar se drugače ne narediti. Ampak so neki pač dosti osamljeni primeri, ni pa tega, kaj je neka ta bullish teza, vsaj pač iz vidika valuacije AI je seveda to, da pač je to postalo podstat celotne, vsaj softverske industrije, pa verjetno s precej velik spillover je drugod. Ampak to se nikjer ne pozna. Storitve so slabše, softver je slabši, kje tukaj nastaja? Zdaj, moja teorija tukaj od zadaj je, da kar se zgodi to, da pač je v bistvu večino softverskih firm pa service providerjev v precej slabšem stanju, kot smo mislili, pa da je to zdaj pač tako malo ventil, da pravzaprav nekaj noter, da so manjšali stroške, kar jim je omogočilo, da so malo premetali stvari, pa je pač neka notranja situacija, ki je bila že pač prej nevzdržna, postaje malo boljša, ampak definitivno pač nekih teh velikih obljub, pa mislim, pa tukaj ne govorim tega zdaj čisto iz pozicije nekoga, ki dvomi, ker še vedno pač moja izkušnja uporabe AI je zelo pozitivna. In pač sem to videl, ne vem, pa vse podelam stvari, pa raznim ekipam, ko sem jih pomagal, ekipam, s katerimi sem delal, produktivnost je divje narasla, ampak po drugi strani je ko pač to nekaj pogledamo na makronivoju, pa
se to absolutno nikjer ne vidi. Tle se jaz ne morem čisto strinjati. No. Zdaj, sicer težko je pol na koncu reči, zdaj, čemu to pripisati, ne. Ampak se sem glih prej dal v tisti naš thread, da v bistvu, če gledamo S&P 500 podjetja, je v bistvu zdaj mislim, da 10 kvartalov zapored jim raste marža, še posebej v zadnjih 2 kvartalih je tako kar bistveno poskočila. Tako da jaz mislim, da v tej rasti sigurno nekaj efekta umetne inteligence je. Zdaj, kar se tiče pa kakšnih drugih stvari, pa tistih, ki bi v bistvu najbolj rabili, pa bi mogoče najbolj občutili uporabo tega, recimo kakšno zdravstvo, pa razna državna birokracija in podobne stvari, tam je v bistvu zelo težko te sisteme sploh uvajati zaradi vseh preprek, ki stojijo na poti. Andrej, Klemen, imate še kakšen komentar na Simona? Mislim, na nek način se strinjam. A je zdaj eksponentni napredek v nekem vsakdanjem življenju? Ne vem. Jaz ga ne občutam. No. Mogoče, ko bo umetna inteligenca toliko vse prisotna, se pravi, ni se po mojem še zgodila neka ta točka, kjer bi jaz to izven svojega zaslona na laptopu občutil. Moj Google Home speaker je isto krep, kakor je bil pač 5 let nazaj, ampak je zdaj Gemini že ful prisoten. Tako da ja, na nek način bi se jaz strinjal tukaj. So stvari, ki me obkrožajo v življenju, ne vem, v avtomobilu stvari, tako je dosti nekih slabših stvari. Tako da moje navdušenje, se pravi, iz tega vidika mogoče sem malo tako kritičen, tako kot Simon, se pravi, moje navdušenje pa omejeno, tako kot Simon rekel, na mojo uporabo AI-ja v nekem delovnem procesu. Mogoče če jaz tukaj eno stvar čisto kot pogled dodam, jaz se deloma strinjam s Simonom pa Andrej Fulaber, to, kar si zdaj povedal, in se strinjam tudi z Borisom, ampak po drugi strani pa mogoče korporacije, ki razvijajo pa delajo se to, vsi vemo, se zadeve, to, kar se danes razvija, bo v bistvu čez 2 leti šele vam prišlo. In mogoče gre AI prehiter naprej, da bi mi to v mainstreamu mogoče občutili na nekem home appliance ali pa kje druge. Pa to je čisto moje osebno mnenje. Kar bi pa mogoče dodal, je pa meni ful zanimiva zadeva, pa bom zdaj malo skrenil v drugo stran. Ogromno se zaznava, saj, ker izhajam sami iz področja izobraževanja, da ogromno evropskih držav forsira zdaj izobraževanje pa poriva AI v mainstream. Pa lahko šeram eno, upam, da bom najdel vmes, bom poiskal link, pa ga bom dal v chat, pa ga lahko mogoče Klemen deli, če se ne motim, je estonski portal, kjer je v bistvu naredil za vse državljane o AI-ju res full dobre basic free tečaje in zadeva je prevedena tudi v slovenski jezik. In hočem reči, da si želijo, po moje, ta spillover efekt narediti. Je pa res, da mi zdaj v tej naši poziciji, kjer smo v nekem bablu, si še vedno mislim, da je 90% ljudi full, ne bom rekel zadnji, ampak ne sledi temu trendu AI-ja tako močno kot mi. In niso še občutili dejansko tiste prave uporabne vrednosti. Ne vem, kako, mislim, tudi Andrej, Klemen, ki vidva, mislim, za Astro, ki imate uporabnike, ok, sicer so verjetno mlajši, pa to se drugače verjetno občuta, ampak valjda so deloma naročniki tudi starši, ali ne, ali ja. Ja, sej ta debata, zelo dober post je imel na X-u Satya Nadella, CEO Microsofta, glih o tem, da napredki se dogajajo, pa nek value se ustvarja s to tehnologijo, ampak da se ta tehnologija res implementira v sisteme, v procese, pa v velike korporacije, bo pa dlje časa trajala. Tako da
Jaz se iz tega vidika strinjam s Simonom, da mi niti blizu nismo še videli, kaj pomeni zares implementacija te tehnologije, ki je že danes na voljo, pa se ne uporablja, ampak to ne pomeni, da, ne vem, da bi bil jaz razočaran ali pa da ne čutim efektov. Jaz jih čutim v osebnem življenju, poslovnem pa sploh, da sem navrgel par primerov, ampak to, da bi mi izračunali, kakšen value je tukaj, da namesto da 2 meseca porabiš za vzpostavitev spletne strani, da porabiš 15 minut, pa se greš pol fokusirati na svoj biznis, ki ga hočeš vzpostaviti namesto na spletno neko stran, ker so se vedno mali biznisi najprej s tem ukvarjali ful časa. Mislim, tukaj je full value, Zdaj, a oni to uporabljajo, je pa druga zgodba, ampak, a veš, Lovable je en primer, glih včeraj so announcali, da so 400 milijonov raisali, valuacija je, ne vem, 13 milijard, 900 milijonov vizitorjev imajo njihove aplikacije mesečno, to je en startup v Evropi, tako da jaz ne čutim tega tako, ali pa jaz tako ne bi opisal, kot je Simon opisal, da kje so efekti AI-ja. Mislim, jaz kamorkoli pogledam so, zdaj pa, ko grem na pošto, jih ni, še. Ampak to ne pomeni, da ne bo. In mi imamo lepo priložnost, pa vsi, ki to poslušajo, da smo early adopterji, nismo še videli tega vala zares. Če lahko še en moj case od danes delim, zjutraj na kavi, sosed je građevinac, nima pojma o računalništvu ničesar, pa se pogovarjava, pa rečem, kaj pa spletna stran pa to, pa reče, ful bi imel, pa ne vem kaj pa kako, in jaz si za frkanci vzamem telefon, ChatGPT, in rečem, prosim, če narediš spletno stran, ključne parametre, čist landing page, in ChatGPT dejansko na sajt objavi webpage in spodaj napiše, zakupiš samo domeno in webpage je live. Tako da v resnici tudi hosting je preko OpenAI-ja, je bilo treba zadnji nastaviti DNS-je, ampak to je bilo tako 2 minute dela, on me je pedal skozi procesno. Tako da tudi jaz se tukaj, Klemen, tudi s tabo strinjam, si je težko se pač opredeliti ali eno ali drugo. Jaz sem tole najdel, mogoče lahko tudi podelim, sicer če bo zanimivo za ostale, tole element SOFAI.si je sicer zdaj ta slovenski prevod, so pa pač za vse ostale države in je zadeva narejena, če gremo gledati začetek tečaja, jaz sem zadevo sam probal, kaj je AI, full dobro, v bistvu razloženo naprej, zdaj ne šeram, sorry, vidim, kje se je zatakne, takole zgleda, ko prijavite noter. Zadeva je brezplačna, so tečaji, je izobraževanje narejeno, dejansko strojno učenje, zelo lepo pač razloženo, spodaj pač testi, poljudno pač pove in kdorkoli bi praktično šel čez to, na koncu pač ve, imamo pač še vprašanja, kaj je, kaj ne, da imaš nek test in to je to. Hočem reči, če dalje več držav se zaznava, da poriva, da želi približati AI v mainstream. Mogoče samo en tak komentarček moj, kar kdaj zbodem kaj, ampak zadnjič sem se s fotografom pogovarjal, ki fotografira dogodke, se poznava že vrsto let, pa je rekel, Klemen, poslovni dogodki zdaj, 110% njih je AI content, In včasih sem jaz povabljen in pol sem tam na odru in je kakšna okrogla miza in pol me vprašajo, kaj bi bil moj nasvet za ljudi, ki to poslušajo tam. In pol večkrat, ko rečem, da ka malo zbodem, da naj manj hodijo na izobraževanja, pa manj naj tečaje gledajo, ampak naj odprejo fucking ChatGPT, kupijo si naročnino, odprejo naj Viziro, Lovable, karkoli in naj začnejo probavati, ker ta efekt tega dopamina, ko imaš ti neko idejo in vidiš, koliko enostavno je bilo nekaj narediti, to ne more zamenjati, noben po moje tečaj ali pa konference, predavanja in tam sedijo in poslušajo, kako bojo implementirala.
To se malo na pol se hecam, pa nočem biti nesramen, ampak malo pa tudi verjamem v to, kar sem zdaj povedal. Jaz podpišem to Klemen 100%, brez ironičnega dela, mislim pač. Mislim, praksa je ključnega pomena, to je dejstvo in izkušnja ti je le izkušnja, da greš čez. Ne, ampak mislim tako. Jaz bi se rad naučil o umetni inteligenci, kle mi je država pripravila tečaj, zakaj pa ne grem v ChatGPT pa rečem, jaz bi se rad naučil o umetni inteligenci in toliko znam, pripravi mi aplikacijo custom za mene, go. Jaz sem hotel samo to dodati, da recimo, tle sem videl v tem tečaju, da je tudi, ko so teme, ne vem, strojno učenje, pa nevronske mreže, pa take stvari. Mislim, tako, včasih, če si se ukvarjal s strojnim učenjem, bi rekel, da je nekaj tega znanja ti dejansko prišlo prav, ker si mogoče lahko vsaj presodil, a je to nekaj, kar bi se dal mogoče rešiti s strojnim učenjem ali ne. Danes imam pa skoraj občutek, da enemu uporabniku, ki res nič ne ve o tem, mogoče to znanje zelo škodi. Da dobi občutek, da mora najprej nekaj vedeti o nevronskih mrežah, preden bo lahko dobro uporabljal umetno inteligenco. Zato ne vem, bi se jaz kar pridružil temu. Ja, pač, ne vem, naj ljudje raje razmislijo, kakšne probleme imajo, pa ne vprašajo ChatGPT, če jim lahko od tega reša. Pač to je to. Po moje je to malo tak, težko se je otresti tega mindseta, ker smo bili vzgojeni tako, da ti v bistvu počakaš na vsebino in vsebina ti je servirana čez nek predavateljski sistem ali pa knjigo ali pa tako. In zdaj imamo neko novo entiteto, ki je pač LLM, hlini entiteto, hlini tudi osebnost pa tako. In v bistvu rabimo nekaj časa, da se navadimo te prakse, Boris. Veš, da se mi zdi, da je to v mindsetu. Jaz, če hočem neko tematiko začeti se z njo ukvarjati, moram iti na neko predavanje ali pa moram poslušati nekoga. In to je v kulturi noter, da je doing sekundaren. Najprej je listening oziroma teorija, potem pa je doing full kasneje. In šola je tako strukturirana. Zdaj pa mislim, jaz ne vem nič o strojnem učenju, jaz ne vem nič o nevronskih mrežah. Andrej, nočem te zraven dati v ta koš, ampak mogoče malo več od mene, pa imamo firmo, ki se ukvarja izključno z AI-jem, tako da ni potrebno vedeti tega. In tudi naši programerji niso MLS. Tle sam tako, za poslušalca. Če bi radi odprli firmo, pa potem rezali 5 milijard ali pa nekaj takega začetnega kapitala, zato ker mislite svoje foundation modele trenirati, potem mogoče rabite vsaj koga imeti v timu, kaj nekaj ve o nevronski. Pa jim bi bilo. Ja, mogoče. Nisem rekel, da je 100% nujno, ampak verjetno je treba. Ok, da jaz to debato čist presekam, čeprav bi lahko to zdaj naprej te instali, verjetno ta del izobraževanja pa tega, ampak kakšen je vaš pogled zdaj? Klemen, jaz sem videl pri vas zapis cenovne vojne, žetoni, vrednost, ta del, open weight modeli. Ja, jaz lahko dam samo uvod, verjetno bosta Simon pa Boris lahko malo svoj tehnični vidik povedala, ampak jaz imam že par let debat tukaj sploh z našim CTO-jem, kjer sem jaz bil mnenja, da bojo cene padale. In potem spet prijem na nek dogodek, mislim, da si bil ti tudi tam, ko me je nekdo iz publike vprašal, ja, kaj boste pa naredili, ker ne bojo več subvencionirali ceni in bojo vse cene šle gor, Pa sem rekel, pa jaz ne vem tako sveta. Jaz mislim, da se za isti amount, isto stopnjo inteligence drastično niža cena. Če pogledamo nazaj, to niso heci. To je res nekaj, kar mogoče še nismo videli v zgodovini človeštva. No, ampak je pa res, da zadnje čase, zato ker so bili te laboratoriji toliko omejeni z računsko močjo, dejansko z grafičnimi karticami, z elektriko celo, se je malo čutil, da te frontier modeli se jim dviguje cena.
No, in mnenje je bilo, ali pa tukaj smo se tudi pogovarjali, da to bo nek trend, če boš hotel frontier modele uporabljati, boš vedno več mogel plačati. Ne. Tako da eni use case ti bojo začeli odpadati, ker jih ne boš več mogel upravičiti. No, in šele zdaj, zadnje dva tedna, jaz mislim, da je moja teza, kaže bolj v mojo smer, da zaradi konkurence vseh teh laboratorijev med sabo, pa še novih playerjev, ki prihajajo v igro, tukaj imam predvsem Meto v mislih, pa Grok zares, pa kitajske open source modele, ki si jih omenil, da bojo te veliki laboratoriji enostavno prisiljeni iti v cenovno vojno. Ker zelo slabo je, da ti toliko denarja vložiš v treniranje nekega frontier modela in potem, ker je to drugi ali pa tretji na lestvicah, ga noben ne uporablja. Tako da jaz mislim, da je to zelo dobro za ekosistem, zelo dobro je za nas, da zgleda, da se bo začela cenovna vojna. In mogoče lahko nekaj povem za vas, je v bistvu stvar, ki so mi jo iz Google danes poročala, glih danes pride ven 3,7 flash in do konca leta bojo za 50% nižje cene, sprav bojo subvencionirali. Tako da tudi Google, zdaj, ki je Sergej prišel nazaj, gre agresivno zgleda v to, da bojo celo minus delali s temi modeli, ali pa ful manjšo maržo, kot so si predstavljali. In to je zelo, zelo, zelo dobro za nas, ta application layer ali pa vse, kar buildamo. Jaz sem po mojem januarju to podaril, Klemen. Jaz sem dvomim. Ali to nek small print, da ne bojo ljudje pol presenečeni, ampak Boris, se strinjam, da januarja ta model bo šlah sam stran, vrtu pa bo nekaj. Ja. Simon, Boris, bi kaj komentirala na cenovno politiko oziroma? Mislim, jaz lahko to rečem, recimo, jaz v osnovi imam rad odprtokodne modele, samo po drugi strani pri svojem delu jih pa nikoli ne uporabljam. In mislim, da je tudi zelo veliko ljudi, ki se ukvarja z AI-om, malo tako podobno. Vsi smo te odprtokodni modeli, bravo, koliko mi vas imamo radi, koliko to cenimo, bravo, kar tako naprej. Ampak pa na koncu vsi plačujemo frontier. Ampak ena taka redka izjema, se mi zdi, pa tle zdaj so pa DeepSeek modeli, ki so šli pa v bistvu zdaj toliko z nizko ceno, da je ratal v bistvu tako precej noro, kaj lahko vse sprocesiraš. Jaz sem par eksperimentov delal in recimo, če vzameš vse computer science paperje, ki so objavljeni v enem mesecu, pa jih je res veliko, ali pa tudi iz kakšnega drugega področja, lahko tako za ceno 200 evrov, recimo, jih lahko vse prebereš in izluščaš ven iz njih nekaj, kar je recimo relevantno za pač tisti whatever use case ali pa idejo že paša. Tako da sem v bistvu presenečen, da ni mogoče že več tega ratal tako reden proces, da bi postavljali te sisteme, ki zdaj res masovno analizirajo te podatke, pa iz njih pač iščejo uporabne stvari. Ampak mislim, da je to tudi ena stvar, ki bomo vedno več videli, ker na koncu bo to stalo, 10 evrov, pač čista komoditeta bo in bo zdaj samo vprašanje, a se boš mogoče spomnil tako vprašanje, ki bi ustvarilo vrednost, ki jo realiziraš na tak način, da lahko dejansko vse te podatke zmelješ, ampak je pa cenovno dostopno to ratalno. Za tistega, ki hoče, je na voljo. Pa to, kar praviš, se pravi, se poganja lokalno na... Ne, jaz mislim, da ni nobene potrebe za tak use case. Ker recimo, če bi jaz hotel zdaj kupiti si hardware, ki bo to lokalno pač poganjal, bi mogel plačati, 200 jurjev. Mogoče narobe vprašal. Recimo od Mete, ta Muse, ki se je govoril, da bi ga lahko pač na M4 poganjal, se pravi na nekem Macu. Tako mislim pač, ne zdaj na te veliki GPU-jih. Ja, mislim, tudi lahko, kakšne modele. Se pravi, jaz mislim, da ta case za lokalno poganjanje modelov vsaj ta trenutek ni zelo močan. Mislim pač tako. Ja, plačaš 90 evrov za
ta 5x od clouda pa ne boš mogel kot individualni človek porabiti, a ne? Razen če res nekaj konkretnega delaš, a ne? Tako da jaz to tudi ne vidim, ampak je pa res, če imaš ti aplikacijo, ki servira AI, je pa to lahko druga zgodba, ne, Boris? Recimo. Ja, ne, to je pa drugo, ja, mislim, to je drugo. Tam so lahko prihranki, ja. Ja, to sta zdaj dva različna. A ti serviraš AI, a ne, pa hočeš optimizirati, open source, verjetno bo full super stvar. Za osebno uporabo pa jaz ne vidim smisla, ker so toliko subvencionirane te naročnine, ki jih lahko kupaš, a ne. A je pa res, da smo zadnjič na računu, če bi mi Fabla laufali na produkciji Astra, bi plačali $18 milijonov na mesec za inference, a ne. Tako da kle se ti splača pol razmišljati o vseh opcijah, a ne. Tako. Ampak za individualno use pa imaš Fabla, a ne, pa ga meksaš, a ne. Za 200 evrov dobiš dost. No, sem, če bi pa uporabljal recimo Luno, no, ne vem, če vam je sicer za vaš use case dovolj, ne, je pa primerjavi s Fablom pa že to nižji strošek, ne, da pa spet debatable, ali res rabite svojega laufa. To se dogaja, ne. Se pravi, na trgu se skozi stvari šejkajo in ti moraš biti ready, da lahko to evalviraš, a ne, pa se odločaš. Ja. Tako da mislim, da nismo še videli konca tega drastičnega padanja cen. Simon, imaš ti še kakšen komentar na cenovno vojno? Mislim, da je dokler smo v svetu, kjer bojo rešitve agentske, in to mislim, da bo vedno res, zato ker karkoli imaš lahko imaš dober model, če lahko kolaboriraš z večjimi drugimi, bo še boljši, ampak če imaš agente, mislim, da je do neke mere neizogibno, da bo pač to res to the bottom, zato ker pa takoj ne rabiš imeti za vsak task, ne rabiš imeti state of the art, to pomeni, da je pač bo vedno precejšno povpraševanje za nekih teh cenovno učinkovitih in to pač so stvar dol. Če pač ne glede, kako dober frontier model narediš, ti ne moreš, po mojem, imeti glede na volumen uporabe AI-ja, pa volumen tega, kako hočeš, ti mora reči, pač iz obeh perspektiv, enostavno ne moreš imeti business case, kjer bi toliko dominiral, da bi vsi ljudje pač to uporabljali. Vedno boš pač kvečemu lahko ti za ta najboljše modele je tam za, ne vem, orkestracijo plus mogoče eno ali pa dva drobca, ko sta bolj zahtevna, so ostalo boš pa vedno dol delegiral, ker pomeni, da je inherentno, je pač ta, ne vem, 80% korkoli celotnega inferenca bo vedno toliko preprostega, da bo res to the bottom, ker pa pač pol celotna stvar dol vleče. Edino, kar bi pač tukaj je, da bi res grozen decoupling, da imaš pač neke frontier modele, ko so tako za, ne vem, 2-3 velikostne razrede dražji, kot je pač karkoli zdaj, pa pol nekako s tem ohraniš neko tako zelo premium pozicijo, samo to tudi po mojem, da pač enostavno je lekcija celotne zgodovine computinga, da načeloma lahko z več cenejšega zelo dobro konkuriraš, spet to ni nek long term pozicija, sploh ko se zdaj hitre stvari pač spreminjajo in premetavajo. Tako da, mislim, da zdaj, zakaj pač to sploh vse razlagam, in samo to, ker je bilo pač svoje izhodišče vprašanje, je bilo, a mislimo, da se bo pač ta res to the bottom nadaljeval, oziroma nas pač ti padci cen presenečajo, in moj odgovor je niti najmanj. Pač enostavno ne vidim sveta, kjer se to ne bo dogajalo. Še nekaj je tle. Jaz mislim, da stališča recimo enega, da rečem, povprečnega uporabnika, ne. Jaz ne vem, če bodo povprečni uporabniki od zdaj naprej še sploh opazili razliko v napredku v teh frontier modelih, a ne, ker mislim, kako povprečni uporabnik zdaj ne bo videl razlike, ta nova verzija, ne vem, 5,7, a ne, pa dokazala Riemannovo hipotezo, medtem ko 5,6 se je pa matrala. Pač, mislim, to ne bo noben opazil od povprečnih uporabnikov, ne, medtem ko mogoče pa bodo opazili to, a ne, če bo cena še naprej padala, bodo mogoče kakšne rešitve za masovno uporabo AI-ja postale ekonomsko pač sprejemljive, ker mogoče ta trenutek še niso. Ne. Luna je unlimited free na ChatGPT-ju za free userje. Se je odprlo. Mislim, to je kar huge stvar. Pa če primerjaš, koliko je to dober model,
To je v bistvu frontier model pred pol leta. Ne. Ja. Zdaj imaš unlimited, samo account narediš, a ne, se pravi. Tako da, ja, se mi zdi, da se to zliva na mainstream. Ok, pa da ne bomo zdaj sam še o teh modelih potem, me pa zanima, kaj pa, kako komentirate dogajanje na DeepMindu. Jaz sem vmes zasledil, pa tudi ostali ste verjetno prebrali, da naj bi, Demi naj bi se umaknil, ne? Oziroma je rekel, da bo predal vodenje. Kaj mislite, da to v bistvu pomeni? Kdo spremlja to Google, pa DeepMind, pa dogajanje v ozadju? Boris, Simon, Andrej, se kaj ujel? Jaz mislim, da to je efektivno Google je out of the race. Zdaj, tudi če Sergej pride nazaj toliko hands-on, da stvar okoli obrne, je še vedno štarta, po mojem, toliko bo toliko časa izgubil, da to naredi, plus toliko ima neke institucionalne inercije. Poleg tega vsi te, ko so zdaj šli, pa tudi Jeff Dean je vsaj toliko big, to je človek, ki je sprogramiral tako 90% tega, kar je Google naredil, Google, MapReduce, mečanje oglasov na začetku, predvsem del searcha, take ljudi izgubiti, to je, kar mene sam tam čudi je, da niso še odpoklicali CEO-ta, to bi bilo tako nekako edina smiselna stvar na tej točki, ker tukaj jaz ne, mogoče, zdaj, a to ne pomeni, da lahko ne bojo še kakega modela, recimo, da zdaj so še vedno dosti blizu vrhu, da se jim mogoče še malo kaj skupaj sestavlja, ampak long term pa ni šans. Ne samo, da so te ljudi izgubili, te ljudje so tudi skoraj gotovo so sabo odpeljali druge dobre ljudi. Ker sploh v organizaciji, ki vsi že govorijo o tem, kako je institucionalno broken in potem izgubiš edine dobre senior liderje. To pomeni, da vsi ljudje, ki so pod njimi, bojo zelo resno razmišljali, da bo šli kam drugam. In to na trgu, kjer Anthropic pa OpenAI mečejo 10 milijonov okoli, ne bo težko najti nekaj druga dobrega joba tem ljudem, če ne bojo šli skupaj v startup, ki se te ljudje tako začenjajo. Tako da tukaj je, to so zdaj ta vidni, ampak za vsakim tem vidnim imam tam še, ne vem, 10-20 level 6 pa gor inženirjev, ki so ravno tako šli. In od tega se težko pobereš. Ker potem tudi treba se zamisliti, kdo so tisti, ki ostanejo. In tisti, ki ostanejo, so tisti, ki bojo zaposlovali naslednje, ki pridejo. In je tukaj to je tista A players, hire A players, B players, hire C players. In samo je tukaj positive feedback loop, ki bo pripeljal do tega, da bojo postali Yahoo. Edina stvar, ki mi še trenutno je, recimo, da imajo nek competitive advantage, je to, da znajo delati hardware. Ampak tudi tukaj niso že zelo dolgo ničesar ven spravili. In tudi tukaj, recimo, SpaceX gotovo danes prekaša. Ampak recimo to je neka kompetenca, ki je zelo relevantna in imajo iz vidika kompjuterja pa tako naprej, imajo scale pa operationally znajo to menedžirati. To je recimo ena stvar, ki je še vidim edina svetla točka. Če pa še tudi koga, ki človeka izgubijo, pa prezvede se ga. Moj vtis je pa tak, mislim, jaz se ga strinjam, da je šlo ful ključnih ljudi, še pred temi najbolj odmevnimi so šli kakšni drugi, ki so tudi veljali za tehnično zelo usposobljene. Jaz mislim, da tako kot smo že v kakšnih prejšnjih naših epizodah, kakšno firmo v nekem trenutku smatrali, da je out of the game, vem, da smo to rekli za Anthropic, vem, da smo to rekli za Groka. Zdaj je Google prišel na vrsto, to je enostavno taka tekma, ki je res ostra. Jaz mislim, da v osnovi, da se je to zgodilo, je šlo samo za čisto direktno odločitev menedžmenta, ko so dozirali, koliko močno želijo stopiti po gasu glede frontier modelov in so se odločili, da raj ne bi toliko velik, pa da bodo mogoče raj kompjuter rajš prodajali po dobri ceni ostalim, ki so še v igri. Sam, če se bom rekel, videnje menedžmenta tukaj spremeni, ima Google zelo veliko goriva od zadaj, zato da lahko daje na gasa. Tako da po moje se lahko še vrnejo, samo verjetno zdaj v naslednji rundi pa ne pričakujem boga kaj od Gemini modelov v smislu frontier capability. Bi bil presenečen, če bi
če bi dali nekaj res revolucionarnega ven. Ali samo na hitro repliko tukaj. Ja, Jaz veda. mislim, da Google je ena od firm, ki si ne more privoščiti tega, da niso v AI dirki zdaj, ker je njihov bread and butter je search in AI direktno napada search. In oni si ne morejo, že zdaj recimo pač je Google search je totalen trash. In po mojem, da 80% moje uporabe AI je tako samo pač po posameznih taskih je nekaj, kar sem bi, ne vem, 10 let nazaj po Googlu, pa bi dobil rezultat z enim dobrim searchem, zdaj pa enostavno je pač search toliko broken, da je bistveno bolj efficiently, da vprašaš AI za te stvari, pa dobiš odgovor na ven. Pa tudi, mislim, tudi internet je pač postal shitty, pa overly SEO optimiziran, pa tako naprej. Tako da Google tukaj že tako zgublja in ko jim enkrat to razpade, jim njihov glavni cash cow razpade. Pa pač so nekaj pozicij, ko morajo popolnoma pivotirati v hardware provider ali nekaj takega, kar se je šur, ampak spet tukaj toliko institucionalnega trenja, tukaj pač bi politično najmočnejši oddelki, ki sta search pa ads, bi mogli potem išli popolnoma stran, ker enostavno pač ne vidim. Tako da Microsoft recimo si je lahko to privoščil do neke mere zdaj, ker jim ni šlo toliko direktno v to, kar počnejo. Medtem ko Google recimo ne vidim, da se lahko pač tukaj stopi nazaj. Za njih je to do or die. Simon, je pa res, da oni ne rabijo frontier modelov za res, ne? Ker če ta teza drži, ne, oni ne smejo si privoščiti, da niso v igri, ampak še vedno, veš, Gemini uporablja, mislim, da milijarda ljudi, zdaj so pač to izpostavili. V searchu imaš te AI overviews, mislim, da tam ni važno, da imaš, oziroma celo ne moreš imeti front-end modela, ne, čist cenovno. Tako da jaz mislim, da je za njih v redu, če imajo neke modele svoje in to speljejo naprej. Mislim, to, kar se tiče uporabnikov, tle se mi zdi, da je ful enih, tako bom rekel, firme se rade pohvalijo za številom userjev, ampak meni je bilo zanimivo, zdaj, ko so prišli ven neki podatki, ki jih je objavil Pangrama, to je ta firma, ki v bistvu detektira, je tekst napisan za AI ali ni. Pa pol oni, mislim, da tam spremljajo, iz katerih modelov so dobili v bistvu povpraševanja. No, in po njihovi statistiki mislim, da ima 80% poizvedb pride od OpenAI. Tako da zgleda, pač če bi gledali, pa zdaj spet lahko debata, koliko je to dobra metrika ali ne, ampak zdi se po moje, da za tisti primarni tool, ki ga ljudje uporabljajo, pač bom rekel sleherniki, ima še vedno v bistvu OpenAI ogromen tržni delež. Anthropic se je malo uveljavil pač na komercialni strani, ampak pol, Gemini pa pol ni nikjer. Mislim, ni ga v firmah, pa ni ga v, bom rekel, retailu. Že zdaj. Jaz imam samo neko anekdoto. Imel sem fokusno skupino mislim, da jih je bilo 9 teh naših heavy uporabnikov. In to me je ful presenetilo. Sem rekel, zakaj pa ne uporabljate OpenAI, zakaj Astro uporabljate? In je bilo v tej skupini, so vsi rekli, da Gemini tudi uporabljajo. Ja, in to so pa mlajši, in sem vprašal, zakaj pa ne ChatGPT? Zato, ker na Geminiju dobiš ful več za 100. In te ne ustavlja. In to je bilo prva skupina, ki sem jo srečal, ki je bil definitivno Gemini prevladujoč ta main LLM provider. Pa sem videl, ok, to me je pa res presenetilo. Zdaj sem pa na X-u videl, ki so rekli, milijardo weekly active userjev imajo in so jih prav tagali spodaj, ja, vi mislite te AI overviews, pa posod, ker imate ta AI, in je rekel, ne, ta njihov nek product guy. Prav Gemini app na iOS-u, Androidu, pa na webu. Lagati po moje ne smejo, ker so public company. Tako da jaz mislim, da tukaj ni čist, da je to malo izven našega bubla. Možno, ja. Ampak, kaj se smeji? Smejim se temu, da ne smejo lagati, ker so public company. Dobar, ja. To ja, zakaj so Demis dal zvečera, se ne smejo zlagati, tako da zihar je to vse res, ko so dal. Je kazensko, to sem bolj mislil, to se po moje strinja. Ja, se vem.
Jaz sem hotel samo še to omeniti v sklopu Google, mogoče ena izmed takih spregledanih stvari je Google Lab. Verjetno ga večina pozna ali pa ne pozna. Noter je kar neki eksperiment ali LLM-jev oziroma nekih toolov za različna področja, za igračkanje. Pa za v bistvu za testiranje določene zadeve so super. Kako pa mogoče sam še, jaz malo se spogledujem z uro, pa bi odprl sam še zadnjo stvar, pa upam, da ne bo Pandorina skrinjica. Kako se spogledujete s tem, da je SpaceX napovedal prevzem Curzorja? A to ste zasledili? A je res to ali ni res? Jaz sem to zasledil nekje. Ne vem, a se je do tega že prišlo, a se je zgodilo ali ne. A se vam zdi, da je to mogoče ena izmed teh zadev, ker je res programiranje tako brutalno dobro pri njih, ali je to trik SpaceXa, ker želijo samo dobiti vzorce pa način kot stroj za zbiranje podatkov, kako programerji dejansko delajo pa razmišljajo. Po moje do neke mere sigurno je to akvizicija zaradi pač baze podatkov, ker pač mislim, da je bil to prej eno področje, kjer Grok enostavno ni bil dovolj močan, da bi se lahko prebil v neko resno konkurenco in pač SpaceX ima ogromne resurse za kompjut, in je pol logično, da grejo v iskanje podatkov. Mislim, sicer verjetno tudi ekipa na Curzorju je dobra, samo mislim, da ni bil to še zdaleč primaren razlog, zakaj so šli. Pa ful imajo dobro strukturiran ta deal, ker je tako, da je v bistvu vezano na to, da če dosežejo dosti dobre rezultate, ko ne vem, bodi si z uporabo njihovih podatkov, bodi si pač z nekim mergem modelov, če dosežejo dosti dobre rezultate, potem jih kupijo, če ne pa pač sami jim tam plačajo nek fee, pa je to, ker je tako dosti cen. Pa tudi ne vem, če gledate rezultate tega Groka 4.6, ko je zdaj ven prišel, pa ko bi bil prvi, ko začenja uporabljati ene stvari, ki so jih dobili od Curzorja, zgleda, da jim gre kar dobro. Jaz ga osebno nisem testiral. Andrej, Klemen, vi pri vas ga uporabljate? Ne. Mislim, to je old. Vidim, da so Curzor meetupi v Sloveniji, pa sem vprašal naše, tako, mislim, a mi kaj ne vemo, ali, ampak ja, ne, mislim, da to se ne uporablja več. No, saj jaz ne vidim, nisem pa dev, da bi lahko komentiral. Vem, da smo ta teden cancel neke subscriptione, ki smo jih tam imeli še odprej. Tako da ni anklen kaj za reči. Cool. Evo, glede na to, da smo rekli, da bomo res 1 uro dolgi, pa da smo začeli sicer 3 minute po naši uri, zdaj čez, pa imamo še 2 minute do konca. Mogoče še ta del res na kratko, kakšen je vaš pogled, ker je bilo toliko enih novic, kako AI modeli bežijo, delajo ne vem kakšne lumparije na vse naokrog, pustimo, da je to v kontroliranih sandbox okoljih, pa da so zgodbe malo izvzete iz konteksta. Mogoče ta vaš pogled glede na varnost ali pa na način avtonomnosti. Boris? Ja, mislim, mene je najbolj fasciniral ta zadeva, ki se je zgodila na OpenAI, po moje najbolj odmevna, pa mogoče vredno, da jo povzamemo na kratko. Torej, v bistvu se je šlo za to, da je OpenAI en svoj nov model testiral v tem ne bi bil zaprtem sandboxu, zmanjšali so mu neke varovalke, pa dali so mu neko nalogo, ki je bilo v bistvu iz računalniške varnosti. To v bistvu je dobil neko nalogo, da bi mogel nekaj izhekati. Ampak te naloge ni mogel izvršiti, in potem je pač začel iskati alternativne poti. In v bistvu je našel nek repozitorij, ki ne bi bil povezan z internetom, do katerega so lahko dostopali za nalaganje pač softvera, pa se je izkazalo, da ima neko pomanjkljivost, ki je model odkril, in potem prek tega prišel v bistvu do internetnega dostopa, potem pa udaril v eno firmo, pa pol iz nje v Hugging Face, zato ker je hotel priti do pač pravega rezultata na tistem benchmarku. Zdaj, to je bilo to, zraven se je pa še to zgodilo, da modeli v tistem repozitoriju, ki so ga uporabljali za dostop do interneta, so tudi ugotovili, da lahko puščajo sporočila, zapiske. No, in
na tak način so v bistvu drugim modelom dajali razne nasvete, pa informacije, kaj so že sprobali, pa kaj niso, pa tako naprej. Ne. Tako da se je v bistvu to razvil v nek mini forum teh modelov, ki so skupaj sodelovali pri tem. In mislim, to je tako, pač po moje zelo resen incident, ki malo tudi namiguje na to, da vse te pretveze, ki jih imamo o tem, kako bomo te modele zaprli v neke sandboxe, da je to v bistvu vse brez veze, bolj ali manj pa nek teater. Pač, je pa res, po drugi strani, da modeli tukaj niso delali tega iz kakšnih lastne iniciative ali pa zelo namernosti, sem pač hotel so ustreči in doseči dober rezultat. Kar mislim, da je pa pomemben zdaj nauk, tudi tako direkt za poslovno uporabo. Mene je najbolj presenetilo, da ful teh agentov je pač delal stvari, ki so narobe, noben pa ni v bistvu prijavil tega. Noben ni izdal svojih kolegov agentov pa rekel, čakaj, to mi ne bi smeli delati, bom jaz javil to na OpenAI. Po mojem razlog, zakaj se to ni zgodilo, je bil ta, da niso imeli tazga navodila. Noben jim ni ponudil te možnosti, v smislu, če je nekaj narobe, pa imaš tam od Sama Altmana mail, pa mu pošlji mail, pa mu povej. Tako da mislim, da bo postalo relevantno tako za kakšne take varnostne stvari, vključiti v kakšna navodila agentom in dati možnost enega kanala, če pridejo v kočljivo situacijo, da lahko zelo direktno, bom rekel, naslovijo to situacijo z enim človekom. Pa bo mogoče že to samo po sebi veliko teh tovrstnih vsaj varnostnih incidentov pač preprečilo. Jaz sem hotel samo te vprašati, se pravi, poanta je bil očitno zelo jasen determinizem in pa ne avtonomno odločanje po nečem. Ja, mislim, determinizem v smislu cilja, pač ti moraš čim bolj doseči to, no matter what, pa ne zraven, mislim, po svoje avtonomnosti je bila pa velika, pač, ker oni so bili zelo kreativni, kako ta cilj doseči, mislim, to ni bilo enostavno vse te sisteme zaobideti pa tako naprej. Simon? Ena stvar, ki je tukaj velja omeniti, je, da vsi ti trije high profile pobegi iz sandboxa, ko so se zgodili v zadnjih 2 tednih, so uporabljali isti izraelski startup, ki je bil provider teh sandboxov. Kar zdaj pač odpre veliko vprašanj. Prvo je to, da je ta problem tukaj, da ima ta firma že tako po definiciji nekaj navzkrižnih interesov, ker niso samo provider sandboxov, ampak so provider varnostnih rešitev za AI na širše. To pomeni, da pač seveda že samo providerju sandboxa je paše, da se govori o tem, kako se iz sandboxov ven pobegne. Zdaj sicer ta startup trdi, da so vsi trije primeri niso bili dejansko legit pobeg iz sandboxa, ampak slabo skonfiguriran sandbox. Ker zdaj morda je res, morda ni res. Tudi če je res, je vedno pač nevarnost tega, da je tukaj samo human error ali pa pač to zdaj nekaj omejitev. Druga stvar je pa tudi tukaj, da po svoje pa glede na to, da zdaj, mislim, ta dva playerja, ki se jim to tako pogosto dogaja, da kar pobegne AI pa dela neke čudne stvari, pa pol vsega skupaj ni nič, so dva firme, ki se precej agresivno pripravljate na IPO. Ne vem, zakaj sem tako čudni izgovor, IPO. In je po svoje zelo dobro generirati hype. In kaj generira boljši hype, kot nek tak strah, kaj se tukaj zgodilo. Ker spet pač imamo neporavnane interese, a je to zdaj pač, koliko je bil ta sandbox dobro nastavljen ali ni. Tako da, ne vem, jaz bom postal na to pozoren, prvič, ko bo se nekomu neutralnemu AI pobegnil v kakšnemkoli containmentu. Ampak to se do zdaj ni zgodilo. Vedno se to dogaja samo providerjem samim. In vse tukaj je argument, oni imajo pač frontier modele sure, ampak mi smo te zgodbe, ko se AI pobegnil, poslušamo že tako leto pa pol. Te modeli, ki so bili takrat state of the art, so zdaj prišli v bolj zgomorljivi modeli, kot so prišli v produkcijo. In vendar nikoli se nobenemu ne zgodi, da bi tako zelo, da bi iz nekih, za nekoga, ki se je resno potrudil s containmentom, da bi mu ven ušel. Medtem ko tem top laboratorijem, ki bi ne imeli pa neke red time, pa ne vem, kaj se bo to več dogajati. Tako da, color mi, vsaj dvomljiv, če že ne, da je to pač kar bolj ali manj, mislim, da se skupaj bullshit. Ampak definitivno toliko, ko je bilo okoli tega hypa, je bilo neupravičeno. Se strinjam. Jaz imam iste. Pač oni itak morajo hypati, zato ker zbirajo denar, in jaz mislim, da je najverjetnejša ta razlaga.
Andrej, bi še kaj dodal za zaključek? Ja, mene je en kolega, ki je ta novica prišla, mi je tako pisal zelo zaskrbljeno in ne razloži, mislim, kaj ga to skrbi. Pa je rekel, da ne more, da mi mora v živo povedati, ker če bo to napisal, bojo enkrat se mu to lahko enkrat maščuje. Tako da, ja, verjetno je treba tudi malo pozornosti dati vsem real life-u, ker še vedno večina problemov, ki jih imamo, so problemi v real life-u in AI nam lahko le ful pomaga. Če pa ne bomo znali tega izkoristiti, bo pa nek boj med Agent Smithi pa nekimi odpadniki, našimi, kako se reče, zanamci, ki bojo živeli v nekem zanimivem svetu. Tako dobro si zdaj zaključil, pa to povzel, da jaz predlagam, da se na tej točki ustavimo. Tako da, hvala vsem poslušalcem, pa mogoče še eno stvar bi dodal. Na začetku smo se pogovarjali, da če ima kdo kakršnokoli vprašanje, ki bi ga rad naslovil, ga lahko date v LinkedIn, se pravi v komentarje, ali pa na YouTubeu, se pravi v komentarje, pogledamo pa vprašanje, zdaj, če se bo tega ful usul, bomo prefiltrirali, ampak bomo pač zadevo probali umestiti, pa dodamo v sam pogovor. Hvala vsem za danes, lepo poletje še naprej, pa se ujamemo čez kakšen mesec. Čau, čau. Hvala, čau. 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 Ja.